Pozdravljeni v tem našem pogovoru oziroma predstavitvi vezani na elektromobilnost, ki je v današnjem času vedno bolj aktualna tema. Zanimiva je tako tehnološko, ker električna vozila res predstavljajo nek napredek v tehnologiji, po samem načinu vožnje, po sami uporabnosti, je res nek napredek tehnologije, hkrati pa tudi nek izziv glede tega, na kakšen način bomo elektromobilnost sploh uporabljali, kako jo bomo lahko uporabljali, kdo jo bo uporabljal, kje se bomo polnili, kar nekaj vprašanj se poraja iz tega. Kot istočnico bi mogoče omenil dejstvo, v kakšnih časih se trenutno nahajamo, namreč morate razumeti, da fosilna vozila, se pravi pogoni na fosilna vozila, so potrebovali več kot 100 let, da so se razvili od tistih začetnih korakov, se spomnite iz teh starih filmov, vozila, ki so vozila na fosilna goriva, do tja, kjer smo zdaj, do Formule 1, do vseh teh novodobnih vozil, Ferrarija in podobnih, ne, je bila doba več kot 100 let. Sedaj, ko smo v elektromobilnosti, moramo to isto obdobje 100 let skrčiti na 10 do 15 let. Ne. In to kljub vsemu predstavlja kar velik izziv, ne nazadnje pa tudi neko željo po napredku in čas, da živimo v tem obdobju, ko prihaja do tako hitrega napredka. Seveda pa ne moremo bežati, da tak hiter napredek pa terja tudi usporedne aktivnosti na ostalih področjih, ki niso vezane neposredno na vozila. Zato, ker ne moremo gledati na elektromobilnost samo na vozila, moramo gledati na vso ostalo potrebno infrastrukturo, ki je potrebna, da elektromobilnost sploh lahko živi in gre naprej. S tem, da bi poudaril tudi, da mobilnost kot mobilnost ne pomeni samo osebna vozila, kar zdaj vsi vidimo, ko gledamo, ko se okrog nas vozijo Tesle, pa Rimci, pa taka vozila. Ne. Mobilnost pomeni oseben promet, pomeni tovorni promet, pomeni železniški promet, pomeni letalski promet, pomeni ladijski promet. Ko govorimo o elektromobilnosti, moramo vedeti, da trenutno res govorimo samo o osebnih vozilih, za vse ostale vrste mobilnosti so pa še neki dodatni izzivi, v katere se pa zdaj ne bi preveč spuščal, ker potem bo vse trajalo še veliko več časa. Ne. Zdaj, v okviru mobilnosti, kar se tiče samih vozil, ne bo namen. Tukaj verjamem, da cenjeni poslušalci in gledalci zelo dobro vejo, katera vozila so zdaj že na razpolago, kaj se vozi okrog nas, kako hiter je razvoj in napredek na področju teh električnih vozil in kaj še prihaja. Malo več bi se v tem trenutku po svetu potrebni spremljevalni infrastrukturi, da bomo lahko mi seveda ta naša električna vozila sploh lahko uporabljali. Ne. Pri tem bi se po svetu trem ključnim vsebinam. Prva je, kako bo z energijo potrebno za zagotovitev polnjenja teh električnih vozil. Drugič je, kako je za potrebno električno infrastrukturo, da bomo lahko to energijo sploh spravili v naše električna vozila. In pa tretje je, kaj bo z polnilnicami, komu bojo dostopna, na kakšen način bojo dostopna, kje se bomo lahko polnili, kako se bomo polnili, kakšne vrste polnilnic poznamo, zakaj je razlika med njimi. Ne. Zato, to so nekje te tri ključne točke, ki se navezujejo na elektromobilnost. In če najprej začnem pri prvi, ki je v današnjem času te energetske krize, ki jo vsi poznamo in je povsod polno govora od njej zelo pereča, ali bomo imeli dovolj energije, električne sploh za polnjenje električnih vozil, od kje bo prišla. Sama energija dejansko ne bo tak velik problem, zato ker nekje na predvidevanja so in izračuni pokažejo, da bo v sklopu celotne porabe električne energije, celotnega odjema, na elektromobilnost, tudi potem, ko bo to že ustaljena praksa, zapadla na nekje 5 do 10% povišanja energije. To ne pomeni, da bomo mi zdaj mogli, da bojo električna vozila še enkrat več električne energije porabila, kot jo zdaj porabimo v vseh gospodinstvih, z vso energijo, z vso industrijo, ampak bo tukaj nekje 5 do 10% večjo povpraševanje po električni energiji, kar pa seveda nameravamo v prvi vrsti zagotoviti skozi izgradnjo predvsem obnovljivih virov.
Zdaj, to seveda gre zelo z roko v roki, ne? Ker če govorimo o trajnostni mobilnosti, je smiselno, da za potrebe energije napajanja teh vozil trajnostne mobilnosti zagotovimo tudi trajnostne vire. Ne? Tukaj govorimo o obnovljivih virih. Zdaj, trenutno v našem času se kot najbolj pogosta vira obnovljive energije smatrata sončna in vetrna. Trenutno se to največ izrablja, sicer je tukaj še geotermalna energija, biomasa in tako naprej, ampak za dejansko v tem obsegu, kot se zdaj dogaja in kot se zdaj tudi največ investira, je to največ sončna in največ vetrna energija. Zdaj, če se omejim na nivo samo Slovenije, v Sloveniji je že zastavljena strategija zagotavljanja sončne energije, proizvodne sončne energije, ker je bilo nek konsenz, da za Slovenijo to predstavlja kot neki primarni vir investicij v obnovljivo energijo. Vetrna energija je sicer iz stališča samega izkoriščanja cenovno najbolj optimalna, je najcenejša, vendar ima veliko večji, recimo, vpliv na samo okolje, bolje vidno, ne. Čeprav zasede recimo manj prostora, ampak ne nazadnje v Sloveniji tudi potencial veter ni tako, kot je naprimer potencial sonca. Zato bi recimo rekli, da za Slovenijo bo primarni vir obnovljive energije sonce. Ne? In seveda je to zelo koristno, ker če pogledamo, kje vse lahko nameščamo sončne elektrarne na strehe objektov, na nekih degradiranih območjih, je to tudi najbolj smiselno. Seveda mi lahko sončno energijo zagotovimo pretežno v časih, ko je sončno obsevanje zadovoljivo. Ne? Se pravi, več poleti, malo manj po zimi, po noč sploh ne. Tako da na mesto je vprašanje, zdaj, glede na to, da gre za to prekinljive vire energije, kaj bomo pa v časih, ko ne bo dovolj energije te, ne? Ko po noči, ko bo naprimer po zimi, ko bo malo manj sončne energije na razpolago. Zato bo seveda v teh časih še vedno potrebno zagotavljati energijo iz obstoječih, sedanjih virov, zato tudi ne smemo razmišljati, da bomo lahko naredili 100% prehod, ne? Da bomo lahko se popolnoma razogljičili, da ne bomo potrebovali termoelektrarn, da ne bomo potrebovali jedrskih elektrarn, seveda bomo tudi to ves čas potrebovali. Nam pa tukaj gre nasproti tudi dejstvo, da se bo dalo tudi viške teh obnovljive energije shranjevati, recimo v obliki vodika in tudi nekih drugih sintetičnih plinov in bi potem to energijo lahko proizvajali v časih, ko je veliko več energije iz obnovljivih virov in ko jo je manj, pa bi to shranjeno energijo lahko koristili za pretvorbo nazaj v elektriko. Zdaj, to so sicer še zelo smeli načrti, tehnologija še ni čisto zrela, ampak je pa nakazana pot, kaj bi se lahko v prihodnosti dogajalo. V glavnem, z energijo v prihodnosti za oskrbovanje električnih vozil ne vidimo težav, ne vidimo problemov, tako da tudi v nadaljevanju bo te energije vsekakor dovolj. S tem pa pridem počasi že na drugo točko, ki sem omenil, kako bomo pa to energijo iz obnovljivih virov sploh spravili do lokacij, kjer bi se ta vozila potem polnila. Ne? Tukaj pa govorimo o seveda elektroenergetskem omrežju. Zdaj, elektroenergetsko omrežje, morate vedeti, je tako, kot je staro nekje 40 do 50 let. Ne? In je nujno potrebno posodobitve, ker takrat, ko je bilo grajeno, ni nihče pomislil, da bojo pa zdaj tukaj toplotne črpalke, da bojo tukaj zdaj elektromobilnost, da bojo vsi doma imeli indukcijske kuhalnike, ne? V tistem času so vsi kuhali večinoma na plina ali pa nekaj tudi na drvaše določenih predeljih. Nihče ni mislil, da bo ta globoka elektrifikacija tako hitro napredovala in seveda električno omrežje ni bilo sposobno slediti tako hitremu razvoju. Zato bo veliko večji poudarek v naslednjih letih v posodabljanju omrežja, da bomo sploh zmogli pretočiti vso to količino energije do teh lokacij, v tem primeru električnih polnilnic. V samih mestih je smiselno predvsem razmišljati o recimo polnilnih postajah, ki se polnijo počasi, pametno, skupaj z omrežjem, kjer ni potrebno napolniti avto hipno v enem trenutku, pa da ti potem
recimo zadošča to za naslednjih teden ali pa 10 dni same vožnje, tako kot smo naprimer navajni sedaj. Ampak glede na to, da je poprečno prevoženih na dan nekje 30 do 40 km, bi lahko energijo za to razdaljo zagotovili z recimo polnjenjem, ko smo v službi in ko vozilo stoji spodaj čez dan in je recimo 5, 6, 7, 8 ur pri miru, ga ne uporabljamo in bi se takrat lahko počasi polnil, ali pa ko pridemo domov, bi se tudi lahko avto počasi polnil, ne? In tudi ni potrebno, da se napolni, kot smo navajeni sedaj, do konca, ampak se lahko napolni samo recimo za potrebe naslednjega dne, se pravi za naslednjih 50, 60 km, kar je nenazadnje tudi zelo koristno za baterijo, ker bateriji ne paše v avtu, če se sprazni skoraj do praznega in potem hipno napolni spet do polnega, to bateriji do neke mere vseh skrajšuje življenjsko dobo, zato je bolj koristno polniti bolj pogosto in recimo z manj energije naenkrat in z manjšo močjo. Ampak, da pa to dosežemo, je pa seveda potrebno večje število polnilnih postaj in tudi priključna moč se mora na določenih lokacijah do neke mere vseeno povečati, ne? Ker moramo vedeti, da nimamo vsi možnosti polniti pred hišo na svojem privatnem parkirnem mestu, niti nimamo vsi možnosti recimo na delovnem mestu polniti vozila, ampak bojo določeni ljudje še vedno odvisni od polnjenja na nekih javnih lokacijah. Zato bo potrebno zagotoviti ali večje število teh javnih lokacij ali pa mogoče na določenih točkah, predvsem recimo na obrobju mesta, kjer je pa omrežje recimo močnejše kot v samih mestnih središčih, zagotoviti neke polnilne parke z dovoljivo močjo, kamor bi se lahko ljudje hodili polniti recimo nekajkrat na vsake toliko dni. Ne. Ampak to govorimo zdaj za mesta. Zdaj, na drugi strani imamo pa potrebe po polnjenju za čist druge vrste prometa. Lahko govorimo seveda o tovornem prometu, kamioni, tudi to se bo slej ko prej elektrificiralo, potem potniški, javni potniški promet, o avtobusih in pa seveda tudi tranzitni promet, govorimo o teh trumah turistov, ki se vsako poletje valijo skozi Slovenijo proti jugu in potem tudi vračajo. Seveda tudi oni bojo prišli z električnimi vozili, že sedaj prihajajo in bojo še hitreje začeli prihajati. Njim bo treba zagotoviti primerno polnilno infrastrukturo in tudi za tovorni in javni potniški promet. Ne želimo si, da bi vsi ti, ki sem jih naštel, ti segmenti prihajali v mesta in se polnili v mestih, če bomo samo na teh lokacijah razmišljali o polnilni infrastrukturi, ne? Ampak jih želimo usmeriti proč od mest, se pravi ob avtocestah. Zato bo treba tudi ob avtocestah močno povečati možnost oskrbe z električno energijo za polnjenje tovrstnih vozil. Zdaj, Slovenija je bila prva v Evropi, s tem se lahko pohvalimo, ki je praktično celoten avtocestni križ pokrila z hitrimi polnilnicami. Smo bili prvi. Zdaj, ne smemo pa zaspati na tej lovoriki, zato ker v tistem času je seveda to zadoščalo za toliko vozil, kot jih je bilo, ampak porast električnih vozil je lahko zelo hipna, medtem, ko sama oskrba oziroma sama infrastruktura potrebna za oskrbovanje tega porasta električnih vozil pa ne more slediti s tako hitrostjo, ker so tukaj pač neki investicijski cikli, ki jih je potrebno zagotoviti, umeščanje v prostor za potrebno infrastrukturo in so ti časovni ta časovna obdobja lahko bistveno daljša kot naprimer, da se poveča število električnih vozil, zato je treba že takoj sedaj začeti z primernimi aktivnostmi. Zdaj, ob avtocestah seveda ljudje hočejo čim prej priti do svojega cilja, čim prej hočejo priti na morje, čim prej hočejo prenesti svoj tovor, tja tovorna vozila, kamor so namenjena, zato se nimajo čas polniti počasi, tako kot sem omenil prej, da bo recimo rešitev v samih mestih, ampak bo potreba po čim hitrejšem polnjenju, za kar pa je potrebno bistveno večja polnilna moč. Zato tukaj govorimo ne več o pametnih, počasnih polnilnicah, kot bojo v mestu, ampak o hitrih polnilnicah,
kjer pa bo priključna moč lahko tam med 150, 350 ali pa celo do 1000 kW za eno samo polnilno mesto. To pa že govorimo o isti moči zapolnjenja enega samega vozila, kot je priključna moč recimo 10 gospodinstv, 10 do 20 gospodinstv. Ne. To so pa že zelo, zelo velike moči, sedaj, ampak to govorimo samo za eno polnilno mesto. Sedaj pa, če se predstavljate, da bi na taki lokaciji ob avtocesti, kamer bi se prišlo istočasno polniti 10, 15, 20 vozil, pa nekih 5 tovornih vozil, pa še 3 avtobusi, ne, bo potrebno na takih lokacijah zagotavljati za nemoteno in zanesljivo oskrbo, da se ne bojo pojavljale vrste, kar si vsi želimo, da se ne bi zgodilo, ne, in da se bi na ta način zmanjševala uspešnost prehoda na elektromobilnost, bo potrebno zagotoviti priključne moči nekje med 20 in 80 megavatov. Ne. To pa je že zelo, zelo velika moč, če predvidevamo, da je, da je priključna moč oziroma zmogljivost jedrske elektrarne nekih 700 megavatov. Potem takem vidimo, da je teh 20 do 60, 80 megavatov za eno tako lokacijo kar precejšna moč. Seveda je to, moramo računati, da to je najslabša možnost, ne, da verjetnost, da bi se vsa vozila prišla istočasno poln, da bi bila vsa polnilna mesta polna, se vsekakor ne bo dogajalo ves čas, ampak še vedno potrebno je vedno graditi z razmišljanjem za največjo zmogljivostjo, če pride pač slučajno ravno potreba. Eno je, da zagotovimo dovolj energije, drugo je, da zagotovimo dovolj priključne moči na teh lokacijah. To bi vsekakor lahko najbolje naredili ob avtocestnem križu, da postavimo te nove lokacije polnilnih parkov v nekje na presečišče med obstoječo prometno infrastrukturo avtocest in obstoječo energetsko infrastrukturo. Se pravi, to prenos, zmogljivo prenosno omrežje in transformatorske postaje, predvsem iz vidika, da nam ne bo potrebno v prostor umeščati še dodatnih kablov, še dodatnih žic, ki jih vidimo nad glavo, ker nam to seveda kazi podobo naše okolice in nihče noče videti, da prihaja do novih razkopavanj, da prihaja do novih stebrov, novih kablov. Zato bi bilo bolj smiselno, kot da mi prenesemo to energijo na obstoječe lokacije, kjer so zdaj počivališča, za kar bilo potrebno seveda ogromno to energetsko infrastrukturo spraviti na ta mesta, mogoče bolj razmišljati o novih lokacijah, kjer bi pa bilo to veliko hitreje in veliko lažje izvedljivo. Seveda to napomeni, da obstoječe lokacije ne bojo več zanimive. Zelo verjetno se bo zgodilo, da bojo recimo tudi določena tovorna vozila oskrbovana z nekimi drugimi alternativnimi pogoni, recimo z vodikom ali z nekimi drugimi sintetičnimi plini, kjer bo pa način uporabe drugačen oziroma zelo podoben kakor sedanjimi fosilnimi gorivi. Ne? In na tistih lokacijah bi se eventualno lahko pa potem polnila recimo vozila na vodik ali na druge sintetične pline. Zdaj, kam točno bo tehnologija same te novodobne mobilnosti nas zapeljala, ali bo vse šlo na elektriko, ali bo šlo vse na vodik, kar je zelo malo verjetno, saj za enkrat se tako kaže, ali bo neka delitev, to bo seveda zelo zanimivo spremljati v prihodnosti, zato sem rekel, da živimo v res v obdobju, ki se to zelo hitro razvija, ampak moramo pa biti vedno pripravljeni, da gre v eno ali v drugo smer. Zdaj, pa že počas prehajam na tretjo vsebino, to je pa na zagotovitev potrebne polnilne infrastrukture. Ključno bo seveda, saj za začetek, potrebna infrastruktura za zagotovitev prehoda na elektromobilnost. Ne. Tukaj bo v samih mestih šla recimo polnilna infrastruktura v smereh recimo nekih pametnih polnilnic na privatnih lokacijah. Se pravi, govorimo pred domovi, na zasebnih parkiriščih in tudi pred podjetji, kjer je namen, da se bojo vozila polnila praktično neomejeno, nihče vas ne bo silil, da se omaknete z tega polnilnega mesta. Drugo so pa javne polnilnice,
pred, na ulicah, pred trgovskimi centri, pred bolnicami, kjer bo pa seveda neke vrste omejen čas polnjenja, zato ker tam bo pa cilj, da se pa čim hitreje ljudje na teh polnilnicah izmenjajo. Ne. To so vse polnilnice sorazmerno nizko močjo in z izmeničnim polnjenjem. In tukaj se trenutno dogaja največji napredek. Ne. Vsi vidimo, da se število teh polnilnih postaj praktično iz dneva v dan povečuje, podjetja jih na svojih parkiriščih nameščajo, ljudje, ki kupujejo električna vozila, si doma nameščajo polnilnice. Skratka, tukaj je rast praktično kar precejšna teh polnilnih postaj. Na drugi strani je malo manj na avtocestah temi hitrimi DC polnilnicami res velikih moči. Predvsem zaradi tega, ker je izziv priključna moč na teh lokacijah. Trenutno lahko pri obstoječem omrežju namestijo na lokaciji obstoječih počivališč nekje 4 do 6 hitrih polnilnic in še te polnilnice se v primeru, če pride tja veliko vozil in bi se vsi priključili na vse polnilnice, se jim zmanjša polnilna moč, kar pomeni, da ni več tistih 50 ali 100 ali 120 kW, ampak se v primeru, če pride tja več vozil, zmanjša polnilna moč, zato da je zagotovljena sploh zmožnost polnjenja v okviru te priključne moči. Se pravi, če bi mi zdaj želeli tudi ob avtocestah dovolj hitrih polnilnic namestiti, bo potrebno najprej seveda zagotoviti primerno priključno moč, priključno zmogljivost. In ker vemo, da je čas umestitve oziroma povečanja ojačitve te priključne moči zelo dolg, smo se v ELS-u odločili, da bomo k temu pristopili proaktivno in že zdaj v okviru enega evropskega projekta na dveh lokacijah ponudili priključno moč med 20 in 60 MW in sem pritegnili večje število ponudnikov hitre polnilne infrastrukture, da bojo na teh dveh lokacijah namestili večje število hitrih polnilnic. Na ta način bomo prikazali, kako bi bilo potrebno to izvajati tudi v nadaljevanju. Bomo tako lokacijo takega polnilnega parka opremili še z ostalimi spremljevalnimi aktivnostmi, ker ne nazadnje bo potrebno tam le priživeti nekih 15 minut do pol ure polnjenja in kaj bi lahko počeli v te pol ure, čas je dragocen, se pravi neke spremljevalne aktivnosti in hočemo res tako lokacijo takega polnilnega parka narediti, da bo primerna novodobnim voznikom električnih vozil. Hkrati pa bo ta izgradnja tudi kot nek referenčni model za izgradnjo potem še večjega števila po celi Sloveniji takih polnilnih parkov in vsekakor strmimo tudi k temu, da bodo potem sosedne države in tudi druge po Evropi, da se bojo začeli taki projekti, ki bojo omogočali nemoteno uporabo električnih vozil, hitro in zanesljivo polnjenje in ne nazadnje tudi, če se še ustavim pri strošku polnjenja električnih vozil. Seveda velik del stroška zapade na samo infrastrukturo, ne, se pravi povrnitev stroška v izgradnjo infrastrukture, seveda pa tudi v sam energent, v tem primeru na električno energijo. Zdaj, če se bojo ta vozila polnila v primernem času, se pravi preko dneva, ko je dovolj obnovljive energije, ki bo veliko cenejša kot iz fosilnih goriv, in na primernih lokacijah, kjer bo dovolj te polnilne infrastrukture, potem bo tudi strošek polnjenja električnih vozil lahko nižji, kot če bi se polnili recimo po noči, ko ne bo obnovljive energije, če bi se polnili na nekih neprimernih lokacijah in če bi recimo se polnili recimo na Šukovtičnico. Ne? Na Šukovtičnici ne bo mogoče izvajati nekega pametnega, prilagodljivega polnjenja vozil, ampak bo praktično odjem enak kot za vse ostale porabnike. Ne? Zato je pred nami dejansko kar velik preskok v samem načinu uporabe mobilnosti, kako se bomo vozili, kako hitro bomo vozili, kje se bomo polnili, kdaj se bomo polnili. Ne? Tudi glede same cene električne energije oziroma
stroška polnjenja mogoče ne bo konstantno, tako kot je se zdaj, ampak se bo prilagajalo ceni dobave električne energije, bomo videli, kam nas bo to pripeljalo. Skratka, ne smemo nekje s strahom stremeti k prihodnosti mobilnosti, elektromobilnosti. Tako kot smo se hitro prilagodili in navadili na uporabo naših mobilnih telefonov, kako jih priključujemo na polnjenje, kdaj jih priključujemo na polnjenje, tako sem prepričan, da se bomo tako hitro tudi navadili na pogostost priključevanja naših električnih vozil in da bomo tudi prihodnosti lahko vozili brez nekega strahu, da bomo obstali nekje na cesti. Hvala.